Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji kako si na vašem kanalu. Danes bom pa vi tudi v družbi iskrivega, igrivega, srčnega, zabavnega sogovornika. Prihaja nam reč gospod, ki veliko krat z nami deli na svete, nam daje napotke in nam pove, kakšno bo vreme naslednji dan. Verjetno ste že ugotovili, v studio prihaja televizijski voditelj, novinar. Športnik, Gobor in še kaj, Robert Rjavec. Kot rečeno, Robert Rjavec je prišel v studio in je gost oddajal, kako si lepo pozdravljen. Bom rekla, Robi. Ja, živi, Emre. Glede na to, da se res poznava že iz otroštva, predlagam, da se tikava. Normalno. Ja. <laughs> Normalno. To je res. Uh, Veselila sem se tega najnega pogovora in tudi tega, da naj povem gledalkam in gledalcem, da bo to zelo spontano. Ker si rekel, nič vprašanj. Kaj boš vprašala, si si bil pihlare, ne v šoli. Mikoli. <laughs> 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 se. ja. no, glede na to, jaz sem že v napovedniku povedala, s čim vse se ukvarjaš. Mnogi te zadnje leta poznamo tudi, da nam krojiš vreme na nek način. Ammaš kakšne veze tam gor? Ja, druga podaljšana roka, no, ali pa gležemo. No. <laughs> ne, jaz nimam se kako. Ne, ampak ljudi pa vreme zanima. Splošno v zadnjih letih, kar se dogaja ekstremi, odnosa do narave, imamo najboljšega in seveda vreme. Narava se odziva na svoj način. Uh -huh. To vprašanje, kako si, je pri tebi kdaj povezano z vremenom, kajti ljudje se veliko krat na to izgovarjamo. Če je slabo vreme, zato smo mi slabe volje, ko je polna luna, smo morda bolj zadirčni ali kaj drugega. Znate, to vpliva. Vreme. Vreme zagotovo vpliva tudi na naše počutje. To drži ne pri meni, ko so spremembe, glede na to, da. Neštejem več tistih najbolj groznih let, ki me vremensko opozori, lahko že zjutraj, da me trga, mogoče poškodbe, kar je ostalo od poškodb, še od nedavne aktivne športne karijere. In tako naprej, tudi sicer, ne, polno luno vemo, da vpliva. Če premika morje, dviguje igladino, pa ne nazadnje tudi vinari upoštevajo, kdaj bodo pretakali vino oproti luni ali prazni luni. In, in seveda tudi vlaga in sparina in vse to, kar je to leto, ne nazadnje vročina, um, niso vedno najbolj. Dejavniki za dobro počutje. Rejti, ti si postal na tem področju, tako strokovnjak. Pojdi, pa zdaj vrtiš to časovno kolesijo v osnovno šolo, vršljivi v zemljopisu, kot si jih v šolske klopi. Ali si takrat že pri zemljopisu mislil, da se boš ukvarjal s tem, da bo to kdaj del tvojega življenja? Ne, uh, nikoli, pravzaprav nikoli tudi nikoli nisem imel kakšne posebne želje, sploh delati v medijih. Na splošno tega nisem imel. Uh, vedno pa sem imel, znotraj, zemljiš, geografijo, zgodovino. To me je vedno zanimalo in mislim, da je to kar pomembno, da človek pozna tako preteklost, živi sedanjost in ne na zadnje, da tudi ve, kaj se dogaja okoli njega. No? To to. Ampak si pa bil že takrat na odru. Tudi v osnovni šoli? Jaz sem bil, jaz ne vem, če tako je bilo. Bil sem zelo aktiven, vseposoben, na vsak področje, tako na kulturnem področju, a, kot na moderatorskem področju, športnem področju. Bil sem otrok, ki je bil zelo aktiven, veliko me je zanimalo. No. Koliko let nam že? Poveduješ, oziroma podajaš, da je to preveč. Preveč, na 26, je, mislim, se ne more, verjetno. Ali se spomniš tistih prvih dni, oziroma kako je do tega prišlo? Uh, to je pravzaprav zanimivo. Jaz sem takrat že delal na eni izmed radijskih postajev, lahko sem vesel, da ne samo jaz, tudi ostali pri nas, na našem koncu jugovzhodni Sloveniji, da smo že takrat imeli kot prvo naprimer, lokalno televizijo, pa potem. Prve uh, lokalne radijske postaje, in jaz sem takrat začel na eni izmed radijskih postaji tukaj v Novi Münsti, da delam. Kasneje sem prišel na drugo radijsko postajo in tam je bil uh, od lastnikov radia pač, uh, Mladenič, Žlahnik, ki je rekel: Veš, na ProPlusu oziroma PopTV-ju pa iščejo vremena, da bi ti prišel. Ne? Pač nekako glas imaš, gordo. Pozem si se rekel, kaj bo imelo z mojo ki lažjo, vse na nobenem vidu. Ne? Kaj se ne kar tako pokaže in tako naprej. In vem, da sem na takrat klical, pf, en mesec in po pol, da sem prišel in sem res prišel na audicijo. No? In, Tisto, ki ste avdicijalni, in nisem bil tako izprijet. In si še vedno tam. Ja. A, to je res, ta tvoja poti je zanimiva, ker zraven ob tem, seveda, prepletaš še različne druge stvari. V teh letih si se tudi kalil, zagotovo. Če bi pogledal svoje posnetke iz prej, recimo 25 let, pa danes, ogromno več, veš več tudi ja. te soverenosti. Ampak veš, da včasih, ko te poslušam, ne, ko nam torej krujiš to vremensko, da se hecam, a, pomislim, on, on res to vse vlači. Da, kaj je nizka oblačnost, uh, raztrgani oblaki. Ukudijo vse te pojme, ti to res ti gre? No, no, no. Pač meni, meni osebno je v interesu, kader nekaj uh, podajem naprej ostalim gledalcem ali pa tudi poslušalcem, kjerkoli pač. Uh, je prav, da se s tem seznaniš, čeprav sem lajk na tem področju, ampak je fino, da veš in dan dan danes tehnologija to omogoča, da lahko to spremljaš in uh -huh. poveš na. Pravi način, pravi način, pa tudi na preprost način. Sej, če bi uporabljali samo te strokovne izraze, marsikdo ne bi razumel nič. Ne? Ja. Slišimo, ciklona, anticiklona. Dan, dan, še marsikdo, kakšen drug pojem, ne poznajo. Pravno, to, je. to ja. reči, je prednost vas, ki ste pravi šlajki na tem področju, ta, da znate to približati ljudem. Torej, ni nujno, da je nekdo strokonjak na svojem področju. Pa kako v besedi to, kar želi povedati. Vi in, in kolegi to delate tako, da je ja, razumljivo. Kratka ali dolga roka je jutri v bleči. Ja, to je rečno, ampak vseeno. No, mi imamo na naši televiziji, na Popotevi, tudi ob četrtih tudi posebno rubriko, kjer podajemo nekako, mi rečemo, šolsko vreme in tam razlagamo določene pojme. Ne? To je v srednjem delu vydaje, um, in tam na nekako poljuben način probujemo prikazati določene pojavke. Zakaj nastajajo revite, zakaj so najbolj pogoste, naprimer, tudi poleti. Situacija je kombinacija, da ljudi razumejo. No? Mislim, da Ampak to. zraven je pa še to, je ta retorika, je ta energetičnost, je ta igra, pravzaprav vse to, kar unesete tudi v tisto neko suhoparno sporočilo, da ne, ni vedno na koncu suhoparno. Svoboda uh, ja, je, da je mož poskrbeti. Vse to je povezano, kar je treba. Ampak pogledaš, kako je to lahko biti. Naslov daje, torej kako si. Seveda, nismo vsi včasih na uh, visokih obratih. Povodne, in se ne počutimo stot, stotno dobro. A imaš ti kakšen recept, oziroma kaj ti narediš, kako si ti tudi polniš baterije in kako se pripravljaš? Ker morda nisi najboljša, ti morda boli glava, pa vendarle moraš pred kamero in moraš profesionalno odvoditi to, zaradi česar si tam. Na oh, oh, me se je že marsikaj zgodilo, tudi pri delu. Marsikaj smo že počeli, ko smo bili. Mogoče ne pri najboljših močeh. Ja. Jaz sem imel, ne vem, pred kolkimi leti strgano Hilovati tivo, ampak jaz nisem bil niti enega dneva v bolnišnici. Bil sem pa sedem mesecev v Lonjeguti in na Brgljah. Ja. Ampak sem sedem delal. Ker sem na POB-2 imel tako vremensko napoved, kot tudi še v Dvojeni. Prišlo uh, je veliko improvizacije, zelo dolgo, zelo dolgo, zelo dolgo, zelo dolgo, zelo dolgo, zelo dolgo. Zahranjeno smo prišli do kadra, mislim, da je bilo veliko dela tudi snemalci, kar je pomembno, in asistenti. Ne? Ja, ta, to se delo. Ja, ja. Ampak pač se da zdržati vse. Pa še v Kankerem domu smo tisto leto imeli tudi obletnico POB-2. Uh, se spomnim, da sem takrat na fektah zdravnika tukaj v novem mestu, če mi lahko da gib, zato da sem lahko hodil. In je bilo prav čudno, da sem imel en čevel z led, <laughs> drug pa je bil pa Srebr. rdeč gips. <laughs> rdeč gips, da smo no, lahko v bistvu tako stvari. No. Nova moda. Normale, ja, no, meni je bilo, da se danes je bilo to čisto nekaj normalnega. V srednjem veku, preko. ko bi nekdo to ja. videl, bi mislil, da je moda in naslednji dan bi ja. si tako nosili. Ja, no, tako, je pa resno, človek ni vedno dobre volje. Ne? Jaz se sprašujem. Pri sebi doma, tukaj v Podgorju, kaj je zakon, da ne biti pod Gorcem je luksus. Vsi vemo. Ja, ja to, to, tudi to sem te hotel vprašati, ja. ta tvoj slogan. Ni moj, ne, to ni moj slogan. Pod Gorcem je luksus, ni to tvoj? Ne. Je to je kot Gorce vseh. Po mojem smo se ga kar vsi vzeli. Ja. Drugače pa to je brusniški konc. A -a. Ne, ja, ja. Mislim. Ali je to celo patentirano, zaščiteno? Really, ja. da moramo dati potem narekovaje, ja, to smo ja. in to. Ja, nisem fino, no. sem, kar je res luksus po svoje, ker imamo čudovite narave. Na zadnje imamo pridne ljudi tukaj, vse je prisotno, ampak zdaj je pa odvisno, kako se ti prepletaš z njimi, kako se deluje z njimi in je lepo, res je luksus. In ne. ti se iz tega luksusnega podgorja ja. <laughs> voziš. Torej Praktično vsak dan umirjamo in domov, ja. kako ta čas, te kilometre izkoriščaš, ali je, je to čas za nove ideje, do utipe, neko vrhanje možganov, ali, ali, ali ne? Je. Ali pa čisto za delno umiritev, no? kajti jaz veliko kratka samo avto, in čisto tišina. Ne krat... poslušam nič, pač. Vozim se. Ja, na televiziji je vse čas, da. Ja, seveda. Vemo, da so redakcije so različne, od pač, TV-a -ja do TV-a. -ja. Redakcije so odprte, pri nas je redakcija mhm. odprta. To se mhm. normalno, ena en z, z drugim, gor, dol, tako tak, po telefonu. Mhm. Ni pregrada, da si ti v pisarni, mhm. pa delaš umeru. Ja. Sprižkaj en vrveč, kar je fino. Ne. Ne, se nekateri to moti. Ne. Splošno, kdo prvič pride do tega, da delajo v tako okolje, je, je. živčno, lahko se zbradi. Splošno je to, da se človek potuje. Ampak zdaj, ko to pravi, sem še na nekaj pomislil. Pravi, 26 let mm -hmm. uh, si v najlepših letih. <laughs> Povej, a se Sebi. je? A se je tudi to, kar se je spremenilo, ko si prišel, sama tehnika, tehnologija, od takrat do danes, pa tudi, da si se moral v vse čas učiti, priučiti nečesa novega? Zelo veliko se je spremenilo. Jaz sem, pff, glede na to, da sem delal kar nekaj v Dajnu, na Pop TV-ju. Marsikdo ne, ja, marsik, ne ja, ve, naše ja. generacije sploh potujejo tam. Tudi vodiš, tudi vodiš, zanimiv šov. <laughs> Ja, jaz sem začel kot pač, napovedovalec vremena. Kajk malo mi je takrat, takratni urednik ponudil, še eno oddajo, pogovorno oddajo in to je bilo na Gajba TV, kjer sem jaz gostil svoje. Tu dolenčke, takrat smo predstavili Romožijo, pa smo predstavili Cvicarijo, kar pomeni, da tega sploh ne bilo. Takrat so bili ti gosti, naše uspešne fotografije, kot je Petrlino, Fund, in tako naprej. Veliko teh dolenčkov, pa Martina Strela, ki je plaval. No, kasneje, kaj malo, sem dobil popovabilo za prvi šov, tudi. čeprav žaljen, nisem imel nobene, kar sem povedal. Ja. Saša Anziler, so delala. In, dva, tri, kdo dobi, pa potem podsrečno zvezdo, pa potem še krajšo. Varianto, en, dva, tri, pa potem prvi, sanski moški, ja, to, pa prva slovenska ženska, pa druga slovenska ženska, to so šovi, ja, ja. ki so bili takrat nekako novost na slovenskem TV-u. Ja, Seba, ja. verjetno, v tem zakolisi veliko naučiš, ker to je posebno drugače, kot tisto, kar potem, seveda, delček tega vidimo, vidimo gledalci na drugi strani zaslonov. Tako da je to verjetno res vseživljensko učenje in brušenje. Ja, jaz lahko rečem, da je v medijskem prostoru, v katerem pač delam, že toliko let, sem imel to srečo, da sem lahko okusil tako novinarsko plat dela. Produkcijsko plot dela, potem sodobna tehnologija, kot je internet, splet, ne, radio. Ne, vse to sem delal. Denazaj, na zadnje smo imeli na Popteviču tudi radijske novice. Točno, ja, tudi na ja, ja, radijske novice in to ob 4:00 ameriškega jutra. Ja. In tako naprej. Na no. ta način ki. je potem tudi Janji Muhičevo prišel. Malo še enega doljenčka vzvlekali. Ja, ja. Nižši vam je ni, tam, ko sta pred zaslonom, pred kamero, češte ja, vitezi. Da, tako zelo hudo bi bilo, to podaljansko, podgorsko. Ne pa nižši, vse <laughs> je. Simpatično ja. in uh, sta, se, sta se lepo upela tudi v ta vse slovenski svet, povej. Uh, Ali je kaj takega posebnega, ker si govoril, da je to živo, televizija je živa, snimanje je živo. Se je kdaj zgodilo kaj posebej simpatičnega, uh, kar bi lahko zdaj se spomniš tako na hitro, pa bi lahko povedal, kakšno zgodbico. Zdaj, ja, ja, vedno imamo, pa so bile kratke klače. Takrat si bil zdrav. To je bilo že to, sem rekel, da je pokažto, da je te videl. Kaj je to, <laughs> <Najte video. laughs> to zavestno potem naredil? Ja, ne. In da so bile tam skupaj, ja seveda, se je ja. se bilo vroče. Ja, se veda, se kaj, se pa kaj? kaj pa on meni ušpičal? Kaj pa on meni ušpičal? Ko so me pa zalil škafom vode, pri vremenski napovedi. Se pa ne spomnim, ali ja. si imel tudi jutrišnji dan naliv. In bila je vročina, tako kot tega letošnjega Julija. Ja, De? ja. ja, ja. <laughs> In so te zelo dolžni. Po koncu vremenske napovede, napovedi so me zalil za emerem vode. No, zdaj te bom pa še nekaj vprašala, pa me zanima, če boš iskreno povedal. Ali je res ta, bom rekla, ameriški način novici in vsega tega, ki je seveda drugačen od tega klasičnega, da je to sestavni del zgodbe, da nekaj, kar za nas gledalce zgleda spontano, slučajno, je v bistvu zelo, zelo načrtovano. To, da se morda voditelja prej pogovarjata ali pa ko, da se nekaj zgodi in tik pred zdajci v kamero pogled in da mi kot gledalci o nekaj se je zataknilo, da jim biti pozorni ali ne. Odvisno je, ne? ljudje smo pač različni. Nekateri smo nekako si bližje, drugi ne, ne. Tudi pri voditeljih je tako. Nek z nekaterimi lahko skostim in dvajsajanjem lahko skos človeka, se ni problema. Ni. Ja, seveda. Pri nas je odprt način. Na zadnje smo vsi v dobrih odnosih, z nekaterimi pa toliko bolj. Mm -hmm. Je pa na meni, da smo tudi mi nekako sproščeni, sproščeni in to ja. bližje gledalcem. Saj ja, nismo ja. tako zategnjeni. Ja, to je zelo pomembno, da niste in res niste. Jaz ne morem nobenih težav. Me na vsakem koraku, kdo spada, vpraša. No. Saj veš, kaj ne? je. Ja, <laughs> ja. ja, ja, nekako ja. si, ampak ja. ne. <laughs> ne si, Kakšno bo ja. jutri vreme? Bom šel, lahko ja, bom šel, je. lahko bom šel. Da, zdaj bom lahko kursil. Ja. Ti bi to lahko celo tako odprl, kot eno svetovalnico. Ja, Seveda, zdaj imam pa, pa tarče za pikado, le. Ja, to, povedal, povedal, ja. <laughs> no, to se mi zdi, da je televizija. Ne bom zdaj rekel, da je tako zlajneno, kot tvoja ljubezen, ampak zagotovo je pomemben del tvojega življenja in na drugi strani pa narava. Ja. Uh, je kar torej nekaj, kar je povezano z naravo. In preden greva v gozd in gobam, preden greva na to, praviš, biti prijazen, biti ljudski ljudje imajo to radi. Ti tudi v zasebnem življenju to dokazuješ in tudi te objave, ki jih res veseljem berem tvoje na družbenem omrežju. So simpatične, in veš, kaj mi je še posebno všeč. To, da res ne ločiš med ljudmi, ali je to direktor Janes Novak, ali je to inšpektorica Maja Husej, seveda, zmišljuje. Da, ne vem. Ali je to soseda Mici, vesel, ti si do vseh prijateljev. Mici, ampak se ne piše, vesel, ti si do vseh. Ni ti pomembno, koliko je nekdo star, kakšnega poklica je, koliko denarja ima, da se vseh si prijazen. Ne, nisem prijazen. Probam biti normalen, ne. za mene je človek človek. Predvsem, če ima, ne vem, kako bi rekel, vse, ki ga ne moramo oceniti, začutiti ga, da je v redu. No. Sekakor imam bolj posluh za tiste, ki so morda bolj ranljivi, nekoliko šipkejši, v navednicah šipkejši, po duši je verjetno sto kot močnejši od marsikdo, ki ni šibak, ne fizično ali finančno. Tako da, rad imam ljudi. Ki so iskreni, pošteni, no, splošni, in jim je treba tudi priskrčiti na pomoč, jim pomagati, prisluhniti, deliti tudi. Ne, in Materialno in nematerialno. Absolutno. Ta prijaznost, beseda, pozornost. Na Ch, drugi se, strani pa, pa splah, tudi, ne, ja. sed, sed, da se tam ubijamo ali zdravimo. Na drugi strani pa tudi to, kar ti počneš, kot gost, si omenil, povedi o, te, o tem, kaj je to ljubezen. Verjetno je pri tebi zapisano z veliko začetnic. Ja, je, jaz sem zdaj, koliko je to osem let, kar sem nehal delati na radiju, tako je v Novi Mestu. Od takrat naprej sem več doma. Ne, uh -huh. in, uh, Ker imamo neposrednji bližini gost, sem začel zakaj je tu gost. Prej nisem tako pogosto. In jaz, ko stopim v gost, meni se, po moje, kašni minuti, mi je kar čršč, sprostim se eno. Razstrupljanje. Dobesedno, pomerjame. Um, Uživam, sproščen sem, lahko razmišljam. Lahko razmišljam tudi o projektih, vse to, ampak na drugačen način, kot bi sedel doma ali mm. v kakšni pisarni, nevrjetno za dušo. Brez prisile. Brez prisile, ja. Prisila je edino to. Kot pri vas, hiši, ne, piše, po štengah, po ja. gor, je šlo za minsko, za leopardje, srednjih let. A, vredo, si prebral vse od tega. Jaz sem se prijavil za Levce, rekel bom že pa ali hošto, šel bom več kot leopardje. Bomo oporniki. Še vedno si, da moraš lepo v Guantanamo priporočiti. To ja, je že zašuvati. Pravno je to, da se dao večino. Daos je to, kar ponuja ta gost. Ja. gost po eni strani ja. ta, ta terapija, s tem črnim. Z rakom, še petanjem liste, in tako po drugih živalih, in tvoje gobe. Ja, gobe so zato, ne? Ne, nisem strokovnjak, absolutno da ne. Določene gobe poznam, v bistvu spremljam drevesa kot takšna in se tudi pogovarjam z določenimi ljudmi. Pravodnev... Misliš, da bo še rekel, da se pogovarjaš z drevesi? Z drevesi, ja. Ne ti povem, da eno, eno manj, objamem, no? uh -huh. to je kič, gov... ja. to pravilo. Gugulko manjkajo, objavim. Definitivno, vsakeč, ko gremo v gost. Ja, to je en japonski strokovnjak, doktor. Se je napisal knjigo o tem, da se ne bom spomnil ne, mm -hmm. o tej res neverjetni vrednosti gozda in vpliva ne, na človeka, ne, ja. kot terapija ja. in tako naprej. Um, ja, Poznam določene gobe, ne? ampak v isti sapi uh, spremljam tudi drevesa in opazujem, kaj se dogaja. Naprimer, veliko, sicer pri meni ni veliko hrasta, ne uh, hrastovega gozda, je bolj bukalgost, niti smreke ni veliko. Uh, pa vidiš, ne? da je mlad hrast je še lep, ampak potem pri določenem letu postane kar nekako bolan. Ne? Uh, ne vem, kako se reče, da je napadajoče, kot neka sušica in ne zraste. Pač imamo, nimamo najboljšega odnosa no, do narave, in to se pozna in se vidi. Potom ne smemo biti presenečeni, če nas, ker kašne ja. vremena, ujma, ja. kaznuje. Ja, ja, ja je to je nek bumerang. Ja. Mm, in si strokovnjak za gobe, ti najdeš gobe, gobe najdejo tebe. Vem, pač vidimo, to da, je tisto, kar mi vidimo, že reja. Ko greš ti v gost. Jaz nisem imel tako oči odprti, kot nekateri, ki špljivo. Ja, ne? Ja. ne, jaz dobeženo hodim po istih trasah, po gozdu, po poti, ja. ki jo imam. Uči so umirjene. Ker je dušo umirjena, so tudi oči umirjene in potem uh -huh. se jih kar prekažejo. Ali so mehki? Ja. Že je bilo nekaj. Ja. Pred začetkom odaje me je Marko vprašal, si naš semalec. Da, meni tako zanaša, kje on te jurčke najde, oziroma te goveje, da ga vpraša, če bo izdal to skrivnost. <laughs> ne, kober je nikoli ne izdaja te skrivnosti. <laughs> uh, Pravno pra, sej vejo, ne. tisti, ki me poznajo, kje živim in tudi druge, ki ja. hodim in ne nazadnje, uh, tega se ne izdaja, ja. kao, ne pisano, ja. gobarsko pravilo. Uh, absolutno, pa če jih mi naberemo. Ja. Pa seveda z veseljem tudi damo, delimo z drugimi. Jaz no, to, to želim zdaj vprašati, ker to tudi vidim, ko objavljaš, ker teh gob, ki jih ja. ti naberiš, je res ogromno. Progresivno ja, leta. Si, ja, od leta, od ja, sezone, pa kenda si tudi, tudi dober uh, kuhar. Uh, ampak kljub temu jih je verjetno preveč, da bi jih sam porabil, pojedel. Kaj je z njimi naredilo? Ja, jaz jih uh, delim uh, ljudem, ki pač ne morejo gost, uh, ljudem. Uh, Ljudem, ki pač ne morejo gost zaradi takšnih in drugačnih razlogov, in tistemu, ki lahko hodi, tisti, ki ima dovolj kondicije, pa tudi časa, takim ne. Pač nekomu, ki pač ne morejo gost, govorimo o invalidih, bovnikih in ostalih. Kar je prav. Tiste prve, pa lahko samo vzameš, kot ti je na šmaru, recimo za asistenta, da ti drži košaro in ti nabiraš, in potem on vidi, kje to je. Ja, mislim, da se jih tudi jemna, absolutno, da jih tudi za se imam. Je pa res, da jih pa nikoli v skrinje ne dajem. Aha, samo sveže. Sviš, pa je. Susiš, ampak ne, naprimer, Jurčke, tisto sem pa bolj na novemberske gobice in to so črne trubente. Krasne, posušene in zdrobljene, in uh, so kot dodatek za čimba. Uh, številnim ljudem mm. so tudi sami tako urejeni. Propravljena je klasika, čebuljca, jajci. Mm. Tako naprej, ali pa za župca. Ampak uh, kot dodatek, uh, kot za čimba, ker goboje je za čimba, uh, pa so črne trubente ali mrtvaške trubente. Je za zato, ker te takrat uspeva, za novembra, ja, naprej, je za prvega novembra. So pa krasne, posotne, pri umakah, pri rižotah, testeninah, kjerkoli. No, kjerkoli. In, uh, te so pa dobre, to je tovrstvu za revež, da se reče. A, ampak tudi na zemlji. Prej, prej sem rekla, da moraš tudi na tem področju, kar delaš, se pravi, ko napoveduješ vreme oziroma nam razkrivaš. Kaj se bo zgodilo, ker biti je že malo strokovnjak, oziroma se na to spoznati, se učiti, ampak tudi pri gobah je to pomembno. Ja. Ne, ker že to, da, da so gobe prave, da so užitne, da niso stropene, tudi to vidim, kar obvladaš. Ja, absolutno, pa se imamo toliko teh sodobnih tehnologij, da je poglediš. Na ja. zadnje, tudi uh, naše govorsko društvo, Novomeško, je eno večjih in eno bolj pridnih. Ja. In, uh, tam so determinatori, ki poznajo to, sem tudi pisal in jih vprašal, kaj je to za ena goba. Mhm. In je res fino. Uh, seveda, naberemo tiste gobe, ki jih poznamo. Seveda, z občutkom tudi, se vemo, da imamo dve celici. Ja, ja. ja, ja. <laughs> no, um, tiste, tistih gob, ki jih pa ne poznamo, pa postimo in jih ne brcamo. Mi mm, jih ne brcamo, pa tudi tiste, ki jih nabiramo, moramo tam jih očistiti. Ja, jaz jih učistim brc... vedno. Naj ti povem, Irena, da vedno na istih placih jih je. dobivam. Ja, ravno zaradi tega. Pravno zaradi tega, da je vse. Res. Mm -hmm. pač. Danes je, jutri ni, čez tri dni bo spet. Na. Na, kam, na istem uh -huh, prostoru. Uh -huh. ja. Uh, ja, torej, tudi na kulinariki se spoznaš. Lahko no. tudi to potem deliš, te svoje uh, ja, kulinarike no, ja. dosežke in črbice. Tudi to, ko moji, daš. Potudi dobiš od kakšne sosede. Zelo smo tam imeli vzajemno sodelovanje. To je medsosedsko sodelovanje. Prav fino je, če izmenjuješ blaga. V teh časih, ko se vse drži, je to, kar fino. Drugače pa ja, kuham rud, uporabljam vse. Največkrat objavim kašno takšno zadevo, zato da ljudje ne bi metali hrane proč. Marsikdo ve, koliko ima v hladilniku, pa koliko krat določene, določene živile zavržejo. Fino je vse to še te pravi čas, yeah. ne, nekako ponuditi. In se da pripraviti odlične ljudi. In to je sponovati na ta način. Ja, Tvoje obdave niso kar tako. Imajo neko sporočilo vrednost, imajo neko ozadje, je to neko osveščanje. So neki namiigi, od katerih pomišljaš na nekaj, na kar morda v tem hiterem tempo ne bi. Ja. Ti pa tudi, vendar, si, si znani, poznami in ko nekaj takega napišeš, ne preberemo. Da se ob tem zamislimo. Ne? Še nekaj sem hotel reči, uh, tretje tisočletje je eno. 20. stoletje, zdaj pa te gobice, aj tudi to, že, da jih lahko poskeniraš, pa vidiš še prav ali ni. Aj, ja, ali ni aj, jaz tam rečem, da je to nevrno, je po moje, ampak uh, bom pa rekel tako, da je čas, ko si v Gozo, da je kašna zadeva, kaj tikajš, strane in gledaš. Ne. In veliko krat te listje, in mačkan pele, če je sploh, tam pa je, ne. Imamo ja. športnik, so ti te pametni telefoni. Pa, ne, če je dober telefon, oziroma da ima dober zoom, pa si ga lahko približaš, da res vidiš, da ne greš zaprati ja, ja. noč nekam. Aha, vidiš, torej pomaga tehnologija. To je prednost. Čeprav sem ja. pa ugotovil, da se je zadnjič nekaj objavil, ker mi je bilo res zanimivo. Uh, nekaj tučki so, črno, rumeni. Ja, to ni ta sveto prej. Ka... Ne, ni to Jama Mai. Ja, Pravno v teh ja. ostah je bil prvi naseljen, imaš ja, še od ja. časa maha. Uh, ampak uh, ne vem kaj za en metulček, ki je mnogo manjši. In ti metulčki rekel, so me, moji pokazatelji, ki so v Juri dostkrat. Veliko krat so. Tam neki blizu letajo in če malo popoglediš in vidiš. Ne? Se pa veliko krat ljubijo, spohod konec junija, začetek julija, pač moraš paziti, da jih ne zmotiš, gre le za eno. Ti bo v gozdu. Ja, sploh ja, pogledam, kje tisti juri, ja poberem. Oni dva pa postin pri ljubezni. No? Torej lahko pre... rečeva, da je bilo nekaj zaključkov, da je verje ali ne. Joj jo lepo zaokrožila, da je prav, da se pogovarjamo z naravo, prisluhnemo in potem dobimo odgovore na svoje vprašanja. Morda tudi na to, v metaforičnem smislu, na vprašanje, kako si. Jaz si želim še veliko tega. Pravzaprav, da bi še naprej to ravnovesje ohranjal med, med naravo, tehnologijo na drugi strani, v studiu, to dobro voljo, simpatično se to, kar v sebi imaš, tako še nekaj dobrega, dobrega skuhaš, kakšne jirčke, komu daš, zdaj pa kam na, na kolbo, pišče to, ali kako. Ja, no, ne, kaj pa ne, vem, druga. Hvala tebi za povabilo, Irena. Predvsem pa mislim, da je prav to, kar si povedala, da se ljudje med seboj pogovarjamo. Da znamo poslušati. Ja, res je. Hvala lepa za vašo študijo v bistvu in tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Hvala, ker ste bili v najni družbi. Obilo lepega, dobrega in okusnega vam želim in ja, da se vsem nam vremena zjasnijo, torej sončno in lepo poletje.